Letališče Jožeta Pučnika Ljubljana je osrednje slovensko mednarodno letališče, preko katerega poteka 97% celotnega letalskega potniškega prometa v Sloveniji. Kot pomemben deležnik je podjetje vključeno v širšo verigo logističnih storitev v regiji Alpe-Adria. Lega letališča je idealna za razvoj letalskih povezav in na letalsko panogo vezanih dejavnosti, saj se nahaja na križišču prometnih tokov med Panonsko in Padsko nižino ter istambulskimi vrati prehoda iz Bližnjega vzhoda v Evropsko unijo. Z letališčem upravlja Aerodrom Ljubljana, okoljsko in družbeno odgovorno podjetje z več kot 50-letno tradicijo, ki je od leta 2014 naprej v lasti nemškega Fraporta. Zgodovina Aerodroma Ljubljana je bila zaznamovana z nenehnim razvojem in napredkom ter izboljševanjem storitev in varnosti zračnega prometa. Število potnikov in količina oskrbljenega tovora na ljubljanskem letališču se nenehno povečujeta. Pozitivni trendi v prometu pa se odražajo v dobrem poslovanju družbe. Med osnovne dejavnosti družbe sodi upravljanje letališča z zagotavljanjem pristankov in vzletov letal, uporabo infrastrukture in potniškega terminala. Izvajanje storitev zemeljske oskrbe letal, potnikov in tovora. Izvajanje marketinških dejavnosti za potniški in tovorni promet. Izvajanje raznih komercialnih dejavnosti, kot so zagotavljanje ustrezne trgovinske, gostinske in druge ponudbe, ter parkiranje osebnih vozil potnikov in obiskovalcev letališča, oddajanje oglasnih površin, poslovnih prostorov ter izvajanje skladiščno-logističnih storitev. Ljubljansko letališče je eno izmed tehnološko najbolje opremljenih v regiji. Gravitacijsko območje ljubljanskega letališča šteje več kot 4 milijone prebivalcev in zajema kraje, ki so do 120 minut vožnje oddaljeni od letališča, vključno z obmejnimi deli Avstrije, Italije in Hrvaške. Ima velik razvojni potencial na področju osnovne dejavnosti, infrastrukture in multimodalnega transporta.